Zakaj smo to naredili? Zato, ker ko smo hoteli kaj pametnega povedati, obvestiti slovensko javnost, predstaviti svoje poglede, kar je nujno, če želiš na nekih volitvah nastopati, so nas onemogočili. So nas cenzurirali, diskriminirali in smo hoteli pokazati, da ti isti mediji na iste elektronske naslove smo namreč obila pošiljali, deluje enkrat tako, drugič tako. In to je to. In današnji primer je ponovno dokaz, da je to res. No, kdo nekdo bo mogoče rekel, ja, veste, pa je praznik, ne? Je pa je praznik, seveda je praznik, ampak imamo dežurne novinarje, pa v Ljubljani smo. Se pravi, večina medijev je tukaj. Ne more biti izgovor, da se moramo nekam voziti, pa da je slabo vreme, pa sneg, pa ne ve, kaj se. Dejstvo je, da nas nočejo objavljati, da nočejo, da smo v javnosti, pa nič za to. Mi se zaradi tega res ne bomo čisto nič obremenjevali. To bo samo še dodatna spodbuda za nas, da gremo naprej, da skupaj, kot smo rekli, kot je naše geslo, zjedinjeni zmoremo vse in od zmage do zmage naprej. Bistveno geslo, ki ga moramo še dodati, pa je skupne koristi na dosebni. In ko bodo to ljudje, naši državljani, državljanke, naše rojaki in rojakinje prepoznali, mi pa smo dolžni, da bodo to prepoznali zagotoviti, nas bodo na volitvah množično podprli. Ker ti jasno in bo, da tisti, ki se konstantno, nenehoma pojavljajo v večini javnih občil, bom pravo slovensko, ki se je zdaj na mesto medijev, večini javnih občil so vsi pod njihovim nadzorom, pod nadzorom strico iz ozadja, mi, ki se tam ne pojavljamo, smo pa pravi kandidati ljudstva. In ko bo ljudstvo to spoznalo, prepoznalo, dojelo, se sploh več ne bo imelo kaj spraševati, jasno je, koga bo podprli. Odprli bo nas. Mi vsi pa moramo zagotoviti, da to dejansko tudi bo tako se zgodilo. Tako da zdaj bom se še ponovno zahvalil gospodu Bogušku za njegovo udeležbo na naši prireditvi, oziroma na našem svetu Zjedinjene Slovenije.